nadaljevanju bi želeli realizirati prikazano funkcionalnost. Tule vidimo, da so vrednosti na grafu dinamično prikazane, nove vrednosti tule vstopajo z desne strani, stare vrednosti pa na levi zapuščajo graf. Zadevo realiziramo na ta način, da prvo vrednost na grafu izbrišemo, na koncu pa dodamo novo vrednost, ki jo postavimo za eno mesto proti levi, da je le-ta na našem grafu. Izbris prve vrednosti pomeni, da izbrišemo prvo vrednost v polju z vrednostmi y. Tu uporabimo ukaz splice, se pravi zapišemo y.splice z argumentoma nič in ena. Nič pomeni indeks mesta rezanja, se pravi tole je mesto rezanja in številka ena predstavlja, koliko elementov želimo odrezati. Torej, koliko elementov odrežemo. Takole sicer pa na zadnjem mestu tule dodamo novo vrednost, podobno kot bi, se pravi, tule na koncu dodali neko novo vrednost, recimo 0.2 in na ta način bi imeli nov vektor oziroma polje z vrednostmi. Ta postopek v nadaljevanju ponavljamo, se pravi tule ponovno izrežemo vrednost, ki je na začetku, na čelu, dodamo novo, recimo 0.1 in znova režemo vrednost in dodamo novo in tako naprej. Se pravi tule vrednost brišemo in novo dodamo ter znova brišemo in dodamo. Ter jasno vse skupaj prikažemo na grafu. Tule gremo sedaj v kodo, izhajamo iz datoteke graf 0.4. Najprej bi dodali nekaj novih spremenljivk. Tule bi dodali spremenljivko za maksimalno širino grafa, se pravi var max graf x, ta bi bila enaka ken1.width, se pravi maksimum po abscisi ter var max graf y, se pravi imamo canvas1.height. To je maksimum po ordinati. Takole no, v nadaljevanju bi dodali še spremenljivko
priliko časovnik. Zdaj ta se bo v nadaljevanju tudi uporabila za izvedbo simulacije. Takole. Tule imamo sedaj tale del, ki je namenjen inicializaciji grafa, tako da lahko zapišemo komentar. Se pravi, tole je inicializacija grafa. Narišemo prvih 800 vrednosti. Takole. Na to pa v tem delu za ukazom strok, se pravi, kjer graf izrišemo, zapišemo funkcijo zanka. Pravi funkcija zanka. Pravi izbris in dodajanje vrednosti morata potekati dinamično, se pravi v našem primeru v funkciji zanka. In tule v prvem koraku naredimo kaj? Se pravi, tule smo inicializirali graf in imamo prikazanih 800 vrednosti. Se pravi, graf je inicializiran. Graf je inicializiran in prvih 800 vrednosti. Prvih 800 vrednosti je prikazanih. Takole. In se pravi, tule imamo vrednosti prikazane. Potem pa sledi kaj? Se pravi, v zanki želimo kaj sedaj narediti, tole prvo vrednost izbrisati. Tako da tule zapišem y.splice, na mestu nič odrežem en element. Se pravi, na mestu nič v tabeli y, se pravi tabeli y, brišemo eno vrednost. Tako, to je pomen argumentov. Potem pa na mestu y max graf x, se pravi, to je v našem primeru zadnja vrednost oziroma zadnji indeks. Indeksi tule gredo od nič, ena, dva in tako naprej in v našem primeru je zadnji indeks 800. Tu imamo pravzaprav 801 vrednost, ker imamo indeks tudi pri ničli. In na zadnjem mestu dodamo, se pravi z indeksom 800, dodamo novo vrednost. Tako da vidimo tule y, max graf x, to pomeni širina po x osi. Oziroma število vrednosti po x osi, to pomeni na zadnjem mestu, pa zapišimo novo naključno vrednost. Math.random, takole, kar pomeni, da novo vrednost dodamo na koncu polja. Takole, potem pa moramo izvesti brisanje platna, podobno kot pri primeru z agenti. Se pravi, brišemo pravokotnik, clear rectangle, začetne koordinate, končne koordinate, se pravi max graf x, max graf y, se pravi, tole sta zgornji levi koordinati pravokotnika, širina in višina. Tako da tule brišemo platno,
Na to pa lahko uporabimo ta del kode. Ta del kode za izris. Tule kopiram vrstice za izris in jih za brisanjem platna vnesem v funkcijo zanka. Takole. In na koncu naredimo klic funkcije zanka in povemo, da je spremenljivka časovnik enaka kar funkciji set timeout, kjer kličemo zanko na 10 milisekund. Torej na 10 milisekund ponavljamo funkcijo zanka. Takole. No in na koncu moramo funkcijo zanka tudi sprožiti. Takole. No, v nadaljevanju moramo zadevo preveriti. Se pravi, datoteko shranimo, se pravi, datoteka shrani kot graf 0.5. Takole in tule preverimo delovanje. In če je vse v redu, vidimo, da dobimo tovrsten izgled. Morda še komentar na samo izvedbo, kako je takšen dinamičen graf prikazan. Kot ste videli, prvo vrednost na čelu brišemo, na koncu novo vrednost dodamo, potem pa izvedemo, kaj se pravi, brišemo platno, se pravi, v naslednjem koraku brišemo celotno platno, se pravi, vse vrednosti se brišejo, to pomeni clear rectangle, in v naslednjem koraku prikažemo vrednosti, ki so bile, se pravi, predtem pripravljene, se pravi, tole je tale naša nova vrednost in vse ostale, oziroma tule, tale prva vrednost je izbrisana, prva vrednost je izbrisana, na to pa je tule dodana naša zadnja vrednost, na to pa sledi znova brisanje vrednosti, se pravi, brisanje prve vrednosti, na koncu novo vrednost dodamo in znova brišemo platno. Tako da imamo, se pravi, v našem primeru pripravo podatkov, se pravi, novi podatki. Potem imamo brisanje platna in na to imamo prikaz. Prikaz, se pravi, prikaz z novo vrednostjo, tule na koncu, se pravi prikaz. In ti koraki si sedaj sledijo v zanki, se pravi podatki, to pomeni briši in dodaj, na to brisanje platna in prikaz. In znova podatki briši na koncu dodaj,
brisanje platna in prikaz. Tako da si ti koraki, prvi, drugi, tretji, sledijo v funkciji zanka. Se pravi v funkciji zanka na 10 milisekund. Takole, če še enkrat pogledamo delovanje primera, pravi graf nič pet, tule sedaj vidimo dinamičen graf, ki nam prikazuje naključne vrednosti.